Če si nogometaš, trener nogometašev ali starš, potem je ta video za tebe. Danes ti bom predstavil, kako naj izgleda trening nogometaša, ki si želi izboljšati duel, hitrost, eksplozivnost, spremembo smeri in zmanjšati možnosti poškodb. Trening je prvotno namenjen moči in eksplozivnosti, ob tem pa neposredno zelo vpliva na vzdržljivost in zmanjšanje možnosti poškodb. Torej, prvi del treninga je namenjen ogrevanju. Najprej sta oba začela z valčkanjem, ampak tega ni na posnetku. Nato smo naredili dinamično raztezanje. Dinamično raztezanje je zelo pomembno zaradi tega, da pripravimo mišice na obseg giba, ki sledi v treningu. Potem je sledila šola teka in nato smo že pri glavnem delu. Prvi dve vaji sta namenjeni eksplozivnosti, preventivi pred poškodbami in duelu. Prva vaja je met medicinke v stran. Ker je to že napreden športnik, vidite met medicinke v stran iz gibanja oziroma iz nasprotnega gibanja, kar je že zelo napredna vaja. Ponavadi začnemo z metom v stran iz mesta. Druga vaja so skoki, skoki po eni nogi po strani. To zaradi tega, ker je bil ta trening narejen med sezono in želimo z tem hkrati ob izboljšanju eksplozivnosti predvsem plivati na preventivo pred poškodbami. Če ste pozorni, ob doskoku je zelo pomembno ravnotežje. To zelo dobro vpliva tudi na spremembo smeri, saj pri spremembi smeri zelo pomembno to, kako hitro se ustavimo, da lahko na to čim hitreje pospešimo. Pravi, tukaj sedaj na posnetku vidite, koliko več težav ima Marko pri doskokih kot pa Alen. Zaradi tega, ker Marko z nami dela krajši čas. In zaradi tega ima pri doskokih dosti več težave, kar pomeni večjo možnost poškodb, ko pride do nepredvidljive situacije. No, pa še težave z ovirami, ampak da vidite, kako resnično izgledajo treningi. Naslednja vaja so šprinti z dodatnim bremenom. Vedno vaje začnemo z ogrevalnimi serijami, kar pomeni, da naredimo najprej na približno 50% hitrosti, nato na 80-90% in na to gremo maksimalno. Se pravi, naredimo 3 serije, odvisno od obdobja, v katerem smo. Pri učenju tehnike šprinta je zelo pomemben začetni položaj in tukaj so sanke zelo v pomoč, saj športnika prisilijo, da pridejo v pravi položaj za hiter štart. Z našimi športniki največkrat začnemo z šprinti brez bremena, da jih naučimo pravilne tehnike. Nato gremo z šprinti z dodatnim bremenom, brez uteži na sanka. Nato dodamo breme še večje in potem začnemo z kontrastnim treningom. Več o kontrastnem treningu pa kdaj drugič. Naslednja, torej četrta vaja na treningu je Bulgarian Split Squat Dumbbell Clean. Vaja je namenjena eksplozivnosti, moči v duelu, preventivi pred poškodbami, spremembi smeri. Na prvem posnetku vidimo športnika, ki to vajo dela praktično prvič in preveč potegne na moč z rokami. Na naslednjem posnetku boste videli športnika, ki to dela že nekaj časa in tista vaja res konkretno vpliva na eksplozivnost, moč, duel oziroma vse povedano prej. To pa je v bistvu realnost prve faze učenja te vaje. Na posnetku je Alen, ki to vajo izvede odlično. Se pravi, glavna stvar je eksplozivnost. Iz nog, zadnjice, zadnjih lož, potem roke skoraj nič ne naredijo. Odlično. Manjša težava pri zamenjavi noge. In potem še drugi del. Evo, druga serija in vaja je že dosti bolje izvedena. Dosti več je iz telesa, iz nog, iz zadnjih lož, iz zadnjice in dosti manj s pomočjo rok. In to je ključno za preventivo pred poškodbami, za eksplozivnost, za moč, za spremembo smeri, za moč v duelu.
Počasi se že približujemo zadnjemu delu treninga. V zadnjem delu smo naredili krožni trening in sicer prva vaja je bil deadlift na eni nogi. To je ena ključnih vaj za preventivo pred poškodbami. Kolena se delajo dosti stabilizatorji kolka in za preventivo pred poškodbami zadnjih lož. Pri šprintu se zadnje lože zelo raztegne in takrat se veliko krat zgodi poškodba. Zaradi tega vključite v svoj trening single leg deadlift. Pri tej vaji želimo, da je spuščanje kontrolirano in da je dviganje malenkost hitrejše. Ne rabi biti zelo eksplozivno, ampak malenkost hitrejše pa želimo, da je. Pri tej vaji smo naredili samo 6 ponovitev, zaradi tega, ker je bil to trening med sezono in ne želimo preveč utruditi mišic. Želimo pa jih okrepiti. In na tak način zelo okrepimo mišice in jih ne utrudimo. Tako da ne pozabite. 2 serije po le 6 ponovitev. Naslednja vaja pri krožnem delu treninga je enoročno veslanje. Enoročno zaradi tega, ker želimo vključiti mišice trupa, ki so pomembne za dojen in zaradi tega, ker moramo okrepiti tudi zgornji del roke, hrbet, za to, da izkoristimo vsako mišico, ko gremo v dojen pri nogometu. Pri enoročnem veslanju je zelo pomembno, da je hrbtenica v neutralnem položaju in da aktiviramo latissimuse. Več o tem v kateri od prihodnjih oddaj. Vaja je palov pres, ki je ključna za moč v dojelu in za spremembo smeri, zelo vpliva se pravi na moč trupa, ampak tudi moč kolkov in stabilizacijo nasplošno. Pomembno je, da se postavimo v pravilni položaj, približno v položaj za branilski ples. Naredimo 10 ponovitev na vsako stran, se pravi 10 ponovitev na eno stran, 10 ponovitev na drugo stran. Bodimo pozorni, da je elastika dovolj napeta in da gre točno po sredini prsnega koša. Naslednja vaja je ravnotežje na eni nogi. Ravnotežje je zelo pomembno zato, da se športniki oziroma da se telo športnika nauči samo reagirati, ko pride do situacije, ko je v nevarnosti, da se poškoduje. Na posnetku bomo videli 2 primera vaje izvajanja ravnotežja. Torej, prva različica vaje ravnotežja je bila z žogo, kjer je bil fokus na žogo. Druga različica pa je ravnotežje brez žoge, kjer je ključno to, da se res koncentriramo in poskušamo reagirati na vsako spremembo telesa. In na tak način se telo nauči reagirati ob nepredvidljivih situacijah. Še zadnja vaja pri krožnem delu treninga je feedball rollout. Pri tem je pomembno, da aktiviramo trup, da nekoliko stisnemo zadnjico, zato da je vse resnično stabilno. Se pravi, zdaj, ko sem ga popravil, je ta vaja dosti bolje izvedena. In tako dejansko vpliva na moč trupa. Je bil trening opravljen med sezono, smo naredili le 2 kroga krožnih vaj. In pa za zaključek naredimo vaje biceps upogiba. Zakaj? Zaradi tega, ker nogometaši potrebujejo samozavest. In vaje za biceps nogometašem dvignejo samozavest. In zato smo naredili vajo na klopi, ki jo lahko vidite na posnetku. Pri vajah za hipertrofijo zgornjega dela uporabimo metode, ko želimo priti blizu odpovedi mišice. Zaradi tega mora biti spust kontroliran, dvig nekoliko hitrejši in naredimo ponovitev, koliko lahko. Zadnje 2 do 3 ponovitve lahko celo malo pretrigamo. Če
Imaš kakršnokoli vprašanje zame, me poišči na Facebooku, Instagramu, kjerkoli veš in znaš, mi piši in ti bom odgovoril, če bom le lahko.